Камера тече. Камера, те бо pa danes pekla kokice. Zdaj pa takole. Zdaj bo pa vreme se čez cel vikend obeta ful slab, tako da bo zdaj midva naredila alternativo kampiranja. Kva? Au. Povej ti hitar, kaj mi je kako je stvar, kakšna je in kako stoji. Danes bo pa prespala v kopalnici. In to v šotoru. Not v šotor, kot majdi to. Naredila bova bivak in se bova oživela, kada smo v divini, a je tako? Ja. Kdo se je to spomnil? Jaz. Tako da nič. Zdaj pa takole, a ne? Lej ti to. Malca. Današnja malca. Odživamo večerja na terenu. Ne vem, kaj bi s tega ratel. Tako da gremo jih speš, pa bomo naredili mi tole nekaj užitega. Ja, to bi deli. Jaz sem vidno. Bo kakice? Ja. Lej. Jih že pečala. Nekaj se obeta, bi človek rekel. Najboljša kuharja v vasi. Lej te koke. Dobre. Kamo razine? Zdaj mora narediti najin bivak. Šotor. Je šotor. Kad če ni šotore, ne mora spati. Evo, piči vam ide narediti hiter zgodbo. Prenočišče. Papa, to bova posnela. To bova tudi posnela. Normalno. Se vidimo. Evo, lej ti zgodbo. Prvi del bivaka je že postavljen. No, kako so to zrihtale? So dobro zrihtale? Ja. Nulo, ne? Streha bo, temperature bojo zmerne. To je to. Če bi došli bo še eno streho, tako naredila. V luft. Tako v luft. Zdaj pa hita še, mora narediti kritino za spod. Tukaj lepo, lej. Lej. Ej. Ha? Kritino, zdaj pa tukaj le narediva še za spod. Tole variantico, da imamo poden mahko, pa polštre. Ajde. Ta prava posla. Kaj je hudo, ej. No, a so zrihtale? Ja, sva. Noč, zdaj se bom pa počas pripravljen na spanje. Končno. Tule, evo le. Daj da poslamova, takole, iz tlorisa. Ja, hvala, prihlera, no. Lej to. Zdaj pa se ne vidi šutora. Ja, zdaj se vidi najna postla v naravi. V vsej naravi zdaj pa postla. Kva? V glavnem, takole je. Zdaj bo lepo preživela tole. Je pa tukaj bo živela. Ne, samo eno noč bo tukaj preživela. Ne dva. Eno. Ne dve. Kovanc bo vrla. Ja, dej. Zmijem. Dve. Ne, za dve. Ne, za dve pa ne bo, ako vam svetla.
Eno. Eno in edino noč. Ne, dve bova prespala, on laže. Piščanček. V glavnem družba, lahko noč. Se vidimo zjutraj, ker bo en bolj polomljen kot ta drug. Da ustalo. Dobro jutro, draga družba. Ura je 7. Ta pa že rogovil po koncu. Ja. Skratka. Povej, kako si se naspal zdaj, ne? Ja, ful dober. Ja, ful dober. Zato, ko sem spala na trdem, na ploščicah, na keramik. Ej, a te bombone, malo jih kup pa pol. V glavnem, nič. Jaz ne bi kaj komentiral neki počutja. Vse me boli. Kako te pa če spalil, ni nič bolel? Ja ne vem, veš. V glavnem, to je to, se ta denar pravijo, ali pa. Družba, se vidimo. To je bila ta noč, ko jo ne bi kaj preč komentiral. Kva ne? Zdaj mora pa vse to lepo spraviti, mi dva zdaj lepo. Ne. Zato, ker bo lepo kao stala. Ne, tukaj bova še malo. Ja, super, nisem naročil cel vikend paket, kle. Samo eno noč sva rekla. Rekla sva dve noči, da bo še lakovanc. Ja, noč to več ima ta lakovanc. V glavnem, tako je to. Družba, noč uspešno za nama, tako da šotor je zdržal, vreme pa tudi. A veš, kva mene sam zanima, ne? Kdo bo men le kofe skuhil? Jaz. Za te bone, ki sem jih izkoristil za danes. Lej, to ne moraš veriti. Oživno! To je to. Se vidimo. Ajde!